Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Slovenija nima predsednika vlade, ima pa Robi Starja Solarja, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ni problema, pravi Robi Star. Njegova firma Star Solar se je pač prijavila na javni razpis državnega borzena, kot se lahko vsako drugo podjetje v Sloveniji. Kar seveda ni res. Nobena druga firma v Sloveniji namreč nima lastnika, ki je hkrati predsednik skupščine Borzena. Skupščina Borzena je namreč vlada in njen predsednik je baje Robi Star. On dejansko prodaja elektriko samemu sebi. Eklatanten primer nelojalne konkurence in v nebo vpijoč primer korupcije in nepotizma. Jasno kot beli dan. Sedaj pa se lotimo 64. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali glas upokojencev ali pač. Glas upokojencev gre do konca, jim bo ratalo. Kar je bilo ves čas v zraku, bo 20. januarja končno meso postalo. Pavel Rupar bo dobil svojo stranko. Ali jo bodo tudi upokojenci, nam bosta povedala naša posebna gosta. Pavel Rupar in Andrej Peterle iz inicijative Glas upokojencev. Pavel, Andrej, toplo pozdravljena. Dobar večer, dobar dan. Dobar večer. Preden začnemo z našo današnjo glavno temo, bi vaju tole vprašal. Me zanima vajno mnenje. Kako si vidva razlagate to zgodbo s predsednikom vlade? A se to samo meni zdi čudno ali tudi vama, da pač ima predsednik vlade privat firmo, katere lastnik je in ta firma prodaja elektriko firmi, v kateri je ta isti predsednik vlade predsednik skupščine? Če lahko začnem? Ja, izvoli. Lejte, Slovenija je v popolnem kaosu. Karkoli pogledate, povsod neke negativne zgodbe, afere, naj bo to z nakupom teh palač do ne vem česa. Torej, ena taki zgodb je tudi to podjetje Roberta Goloba. Jaz sem tu prešel na eno mojo osebno zgodbo. Jaz sem bil davnega leta, še v prejšnjem stoletju, sicer lastnik neke firme, ki ni poslovala, bil sem pa direktor. Ko so to zvedeli, v takratnem LDS-u so naredili vse, da bi dokazali nezdružljivost funkcij direktorja in lastnika s funkcijo poslanca državnega zbora. No in takrat me je v bistvu rešil kolega, ki je bil direktor bolnišnice oziroma porodnišnice Postojna, gospod Sandi, ker zdaj, če bi mene mogli menati, bi njega tudi. In so to enostavno postavili oziroma dal pod preprogo in sem nekako tisto obdobje preživel tudi kot poslanec, ker pa seveda pomeni, da po načelih zakonodaje pravne države to ni bilo prav. Jaz sem jo takrat tiho, sem dal mir, zdaj pa seveda nastaja en drug problem. Ne? Zdaj pa to je bilo največje geslo pravzaprav pred volitvami, pravna država in in sploh pravna država, pa seveda še tudi druge, ki absolutno ne veljajo in jih ni. No in zdaj, če gremo na pravno državo, potem takem bi Robert Golob že z tega naslova mogel ta trenutek odstopiti, če ima kakršnokoli odgovornost v sebi, vest v sebi, ampak ker vemo, da ji nima, pač to zadevo fura naprej. Ja. Mediji pa taki kot so, ne, še ploskal mu bojo, češ, no, poglej, kako je on sposoben menedžer, poleg vlade lahko vodi tudi podjetje, ki samemu sebi prodaja elektriko, pa seveda zaračunava v svojo korist. Nepravilno, nepošteno, je pa seveda to samo ena od tisočih zgodb, ki jih vsakodnevno slovenski narod posluša, ki jih spremlja. Trenutno sicer velike skupine zopet nergajo, zopet bi od zdravnikov, kmetov do ne vem koga, javnih uslužbencev, tako kot točno pred enim letom. Zdaj, koliko bomo pa uspešni, lejte, najbolj smo bili uspešni upokojenci. Z nami se ni nihče pogajal, pa vendarle smo dosegali kar neke dodatke, sicer močno premajhne. Dosegali smo božičnico, na vsem lepem so se zbudili za pokojnine vdovam oziroma vdovcem. Torej, nekaj smo uspeli. Vsi ostali, lejte, so točno tam, kjer so bili pred dvema letoma. Ja. In nič od tega se ne bo zgodilo, ker pač oni furajo svojo zgodbo naprej. Ljudje pa se mislijo, lejte, bili ste becke in becke boste, dokler bomo mi takole vlada, se nam ne more nič zgoditi in tako je tudi res.
Ja, bi Andrej, ti še dodal kaj k temu? Ker Pavel govoril o kaosu in da bi mogel Golob odstopiti ta moment, pa jaz mislim, da že zamuja malo. No? Glede na vse skupaj. Mislim, kako se morajo počutiti volilci svobode zdaj, glede na vse to, kar se dogaja. Katastrofa. Mislim, da se prav očem vsem na javnost to dela in da se sploh nič ne sankcionira obupno, mislim, grozno. Ja. Zdaj, v soboto imate ustanovni kongres v Ljubljani, čeprav vem, ne? Kako potekajo priprave? Ja, res je tudi z tega vidika hvala za povabilo, sem k vam v studiju, zelo cenim. Mi smo danes zaključili s pripravami, bodo še neke stvari, ki jih bo treba malo izpilati, mečken še dodati kakšno stvar ali dodozeti. V glavnem, mi smo 100% pripravljeni. Velika dvorana v Smeltu na Dunajski 160 bo sprejela vseh 500 že prijavljenih ljudi. Dvorana bo verjetno nabito polna, ker smo zelo ponosni. Od tega bo več kot 300 soustanoviteljev, kar pomeni, da smo glede na to, da smo popolnoma samostojni, brez da bi katerakoli druga skupina nagovarjala svoje oboževalce, ljudi, pripadnika, kakorkoli, da nam pomagajo. Moram reči, da smo 430 podpisov soustanoviteljev zbrali, zelo hitro. Meni to pove samo, da je veliko zanimanje za ustanovitev te stranke, za katero so pa ljudje dali svoje soglasje na 8. shodu oziroma 9. shodu, ko so javno glasovali, mi smo to vzeli za res. Nobena stvar ni niti ne naključna, delamo načrtno in ne boste verjeli, danes je točno eno leto, ko je ljudska iniciativa Glas upokojencev objavila prvo povabilo na prvi shod, točno to, na prvi shod, ki se je potem odvil 1. februarja, kjer smo mi mislili, da bo pač nekaj 100 ljudi, bilo nas je pa že tam 18 tisoč prvič, kar pomeni, da smo pravzaprav res se dotaknili tistega, kar ljudje pričakujejo. To pa je, da se nekdo bori za njihove pokojnine, za to revščino, ki je v Sloveniji vsak dan bolj izrazita. In mislim, da smo bili takrat, ne glede na svoje položaje, dolžni to zadevo peljati do tega trenutka, ko lahko rečemo, ja, stranko bomo ustanovili. To je pač politični del te naše ljudske inicijative in društva Inštitut 1. oktober. Mi ga bomo do volitev potem nekoliko, jaz bom rekel, zamrznili, ker že napovedujemo kot ljudska iniciativa na vzhod in sicer 16. februarja se bo odvil v Ljubljani na Trgu Republike oziroma, če se nam bodo pridružili kmetje, zdravniki, javni službenci, potem najbrž kar po celi Ljubljani. Ja. Na kar pa seveda apeliram in jih tudi ne vabim, ampak pravzaprav bi bili dolžni en druga podpirati in seveda tudi en drugemu pomagati. To pa zato, ker enostavno tako, kot vidite, ne bo šlo več naprej. Nobeno področje ne funkcionira tako, kot bi bilo potrebno. V največjem razsulu zdravstvo, pokojninske reforme tudi slučajno ne bomo videli. Javna uprava, torej podjetja, recimo to, kar delajo z delavci od štempljanja do obremenitve plač, kam zdaj to pele? Samo menjava predsednika vlade tega ne bo rešila, to bo samo en polčas hude agonije, ki nas čaka na koncu tega mandata. Upam pa, da tega ne bomo čakali res do naslednjega leta, ampak da se bo vendarle zgodilo nekaj, sicer bomo vsi skrahirali, se druge ni. Zdaj, Andrej, vi v bistvu, ne, ves čas podarite, tudi Pavel je zdaj dejal, ljudje so glasovali za to, da se ustanovi stranka in mi zdaj delamo to, kar ljudje hočejo. Ne? Na nek način ste kakor primorani, da stranko ustanavljate, ampak vemo, ne, pač nihče vas ni prisilil. Zdaj, a niste vi že v štartu računali, da se utegne to zgoditi oziroma načrtovali tega, da boste na koncu prerasli iz nekega gibanja, iz neke iniciative civilno-družbene v politično stranko? No, če govorim v svojem imenu, kot je Pavel rekel, eno leto je od tega, kar smo prvič, v bistvu sploh tista njegova objava, ki je bila, in potem vse tiste delitve in objava prvega protesta. Med drugim smo bili tudi pri
tebi takrat enkrat pred protestom. Mm-hmm. Si jaz nisem, niti v sanjah, mislil, da bomo pa iz tega, da bomo pa v soboto na kongresu in da bomo ustanovili politično stranko. Se je pa začelo samo pozivanje ljudi, že tam nekje marca, aprila meseca, in te pozivi so bili zelo močni. Ne. Seveda, jaz jih povsem razumem, ne, ker do zdanje upokojenske stranke, Desus ali pa še tiste manjše, kar so bile, niso v bistvu prav nič naredile za upokojence, kvečem še mogoče kakšno škodo več in imajo tega upokojenci manj, kot pa bi bili deležni po nekih normalnih izračunih. Uh-huh. Se je pa seveda na poziv vseh teh protestnikov, se pravi ljudi, ki so bili na trgu, je seveda potem stekla beseda tudi v naši iniciativi in nekaj časa smo še kolevali, ali ja, ali ne. No, potem smo pa rekli, seveda, če ljudje to zahtevajo, moramo biti vendarle njihov zagovornik in jaz mislim, da se upokojenci zaslužijo eno pošteno upokojensko stranko, ki jih bo zastopala v parlamentu. Mhm. Dobro, bomo videli v nadaljevanju oddaje še, kako se mislite tega lotiti. Tako da ne namojiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po glasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, ali bo glasu upokojencev uspelo. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša posebna gosta, Pavel Rupar in Andrej Peterle. Pogovarjamo pa se o tem, kako bo uspešna novo nastala stranka Glas upokojencev. Pavel, predno smo si vzeli krajši premor, smo končali tam, kjer sta z Andrejem razlagala, da je pač ta nastanek stranke na nek način spontan, da niste že v štartu računali, da boste nekoč prerasli s tem svojim gibanjem v politično stranko. Ja, res je. Mi to še maja nismo niti slučajno razmišljali. Se je pa svede pokazalo, da brez vstopa v parlament upokojenci lahko žvižgamo, pa pojemo čebelice na Trgu Republike, pa ne bo nič od tega. Ne? Vi morate vedeti, da si upokojenci v bistvu nomenklatura, ki vlada vsa ta leta, dobesedno lasti. To so moji in nihče ne se jih ne dotakne. Ne? Zdaj, mi smo se pa pojavili tam z eno simpatično reko potezo, ustanoviti te stvari in seveda, dokler ljudje niso doumeli, da brez politike ne moramo mi politično odločati o naših zadevah, ne bo nič. Ne? In zato smo potem začeli razmišljati o tej potezi, ki se bo udejanila v soboto. Je pa seveda to tudi posledica odnosa oziroma dela obstoječih, pravijo jim, reprezentančnih organizacij. Uhum. Recimo, ne vem, Srebrna nit, ZDUS, absolutno, torej totalno pogoru, popolnoma pogoru na področju boja za upokojnine in upokojence. Pa so tudi druge parlamentarne stranke, ki sicer nekatere neke skupine seniorjev imajo, so pridne. No, recimo, Golobova svoboda jo postanovila takrat, ko smo mi že petič stali na Trgu Republike in zahtevali svoje pravice. Morate pa vedeti, ne? Torej, vse te že obstoječe, od Desusa, ZDUSa, vse to je podaljšek neke vladavine, ki nam pač kroji življenje že vsa ta leta v samosvojitve in z njimi praktično kaj se lahko ljudje, samo razočarani so, ker ne delajo nič. Delajo izlete, božične večerje, pa sem in tja še kakšno zabavo, to je pa tudi vse, recimo takrat, se je treba za ljudi postaviti, jih pa ni. Recimo danes berem, da ZDUS nasprotuje stavki oziroma pogajanjem zdravnikom. Zdaj ne vem, jaz bi dal zdravnikom vse, uh-huh. zato ker vem, kako je biti bolan z rakom, ker vem, kako ti zdravniki lahko pozdravijo človeka, ki je tik pred smrtjo. Enkrat, dvakrat, trikrat se meni to zgodilo in lejte, kakšno spoštovanje je to, da zdravniki recimo v tujino podhajajo dobri, sposobni, zato ker tam pač služijo več.
ZDUS pa pravi, mi jih ne podpirajo, ker jim gre za plače. Oprostite, komu pa ne gre za plače? Sej gre nam tudi za pokojnine, ja lepo vas prosim. Ja. Nagraditi tizga, ki ti je pač v pomoč. Mogoče ne, Pavel, ne? Ni rekel predsednik ZDUS-a, da on je zadovoljen svojo penzijo. Ja, tako, seveda, štir pa še ne vem koliko zraven, ampak v glavnem, dajte, teh malih ljudi nihče ne razume, dokler sam nisi v tistem položaju, ko ali rabi zdravnika in zdravja, rabiš pokojnino, zato da živiš. Lejte, en pregovor pravi, sicer spohno tisto, pač je težko nekaj drugega početi, ampak jaz jih v tem razumem. Ne razumem jih pa, da ne znajo prosluhniti tem ubogam ljudem. Oprostite, mi čakamo v vrstah za zobozdravnike, pa za navadne zdravnike, ne vem koliko, za leto in nekaj. Se podaljšujejo zadeve, oni so pa proti temu, da zdravniki dobijo pošteno plačilo. Zdaj, a pošteno ne? To je relativno, lejte. Stvar je pa v temu, da je naša stranka, ki jo pač ustanavljamo v soboto, morda ena svetla upanje prav tem ljudem, ki enostavno v obstoječih organizacijah ne vidijo več nobene rešitve, ni jim pa več do izletov in do tistih majhnih zabav, ker to ni tisto, kar ljudje pričakujejo. Ljudje tega ne rabimo. Draži se. Stanje v državi katastrofa, od prometa vse stoji. Od šolstva vse gre, da v kulturi ne govorim. Torej, mi se igramo pravzaprav, ali pa mreko ti vladajoči se igrajo s to nacijo. Prav ponižujoče je že vse skupaj in jaz samo to upam, da bodo fantje, dekleta, punce, smo vsi starejši, pa še vedno jih tako naslavljam, polne energije in volje uspel pomagati in narediti za te ljudi čim več in čim boljše. Veste, upokojencem se mudi. Mi nimamo časa. Naša dve tretjine življenja, naša pozicija je tam. In nam se hitro mudi dobro živeti. To je kako dejstvo. Kako pa ste zdaj vi, Andrej, usklejevali to? Ne? Omenila ste že, da pač načrtujete že nov spet shod civilne iniciative Glas upokojencev v februarju. Hkrati boste imeli tudi stranko Glas upokojencev. Kako boste zdaj to dvoje skup eno med sabo, eno z drugim usklajevali? Kako boste to ločevali v praksi? No, politična stranka je pač za politično delovanje. Zdaj, seveda upamo, da bomo prišli ali pa da bomo deležni te podpore, da pridemo v parlament in je pač zadeva čisto realna. Ljudska iniciativa je pa družbena dejavnost, se pravi, organizira proteste, razne akcije, vlaga zakone in tako naprej. Mislim, da tle res ne bo nobenega problema v usklajevanju. Vendarle je to sorodno med sabo in bo zadeva čisto lepo tekla. Čist brez problema. Pavel, zdaj, kakorkoli, ne, stranka boste čisto novo, tudi ves čas poudarjata spontano in tako naprej, ampak vendarle, ti pa imaš zelo veliko političnih izkušenj. Ne? Bil si dolgoletni poslanec, bil si župan Tržiča in tako naprej. Verjetno pa te izkušnje vseeno pridejo prav, ne, pri ustanavljanju stranke. O, pa še kako. Tudi povem, tudi zato, ker sem bil zaprt, ker sem bil pravzaprav sojen, mi zdaj tako hodo zelo prav pride in sem pravzaprav še sto hvaležen tistem, ki so mi to krivico naredili. Zato, ker zdaj točno vem, kaj kdo govori, kaj kdo misli in iz besed in njihovih stavkov lahko pod napise preberem oziroma med vrsticam preberem, kaj kdo in kako. Vsekakor tudi zame so sicer življenjske novosti ustanavljane stranke ali pa ta ljudska iniciativa, ta zborovanja. Seveda pa pomagajo izkušnje pri organizacijah, recimo pri samem razumevanju politike. Jaz vidim včasih, kako dojemam politično stanje, pa seveda tudi posamezne govore drugače, kot pa tisti, ki tega talenta nimajo. Vse to je talent. Tako kot znaš pet slikati, znaš tudi razumeti. In seveda matematično v narekovajih izračunati politiko. In jaz sem na to ponosen. Jaz sem na vse ponosen, kar sem v življenju naredil, zato ker mi vse zdaj v pozitivnem smislu zelo prav pride, da lahko to zadevo pač furamo naprej. Lejte, je pa veliko na ključi, jaz bom čisto odkrito povedal, recimo, da je bil že prvi shod tako zelo obiskan, da sem se takrat spomnil poklicati te upokojence na protest. Je bila situacija zelo podobna letošnjem letu. Ne? Zgodila se je jesen, zima,
takrat so več ali manj vsi začeli s svojimi aktivnostmi za boljše plače, so nekaj takrat kje sto pokojenci in se je to zgodilo. Seveda potem, jaz danes pravim, da smo mi tako kot Mercedesova značka, ne, ali pa zvezda. Ja. Je en krog, ki je sestavljen iz ljudske iniciative, ki je potem potrebovala. Spet spontano smo ugotovili, da sama ljudska iniciativa brez podlage, pravne podlage nekega društva ne more delovati in smo naredili društvo. No in potem smo spet ugotovili, da brez stranke v parlamentu svoje pravice ne moremo in rekel, tudi delo za pokojnice ne moremo uveljavljati in z tega je potem nastala še tretji del te značke, ki jo pa svede v krogu obsega ljudstvo. Jaz bom rekel, ta narod, ki nam že sledi in jaz upam, da nam tudi bo, zdaj kakorkoli že. Ne? To so slike, ki sem zelo glasen. Lejte, jaz glasen, ne zelo glasen, tako kot mi mediji, ki ne smejo v nas poročati, ki jim je prepovedano karkoli pisati o nam, pač izgovarjam, ampak zelo na glas človek, no, pa tako po domače povedal, glasen in tako bo tudi ostalo. Lejte, če ne dvigneš besedo za ljudi, ki ti zaupajo, yeah. pa da jim mrmraš nekaj, pa stokaš, potem si zdus. Potem si recimo z desus, potem si, ne vem, torej takrat, ko jih rabijo za uveljavljanje proti stanju, ki je, takrat jih uporabijo v medijih, sicer jih pa ni, tako kot upokojencov za te ljudi ni. Ampak ravno, ko Pavel zdaj omenja to zelo glasnost, oziroma kot on temu pravi glasnost, ne, Andrej, a se kaj bojite, da bi ta njegova preteklost politična in tudi osebna vam bila neke vrste cokla, ne? Ker vemo, pač bil je obsojen pravno močno, kot je sam povedal, bil je zaprt, bil je že v politiki, bil je eden najvidnejših politikov in članov Slovenske demokratske stranke. Se kaj bojite teh dveh stvari pri Pavlu, ker vendarle Pavel je na nek način alfa in omega tega vašega gibanja in bo skoraj zagotovo tudi te novo ustanovljene stranke, ne? Ne, popolnoma nič. S Pavlom se že lep čas poznava in poznam te zgodbe njegove, pa rečemo krivice, ki so se mu naredile. Glede tega res nijem nobenih pomislikov. Uh-huh. Glede na to vse skupaj, kako se je podvijalo čez te proteste in sam začetek pred enim letom, pa koliko so tudi mediji pisali sploh v vseh teh njegovih v narekovajih aferah. Pa je recimo zadnji protest, je vsaj po moje oceni, bilo največ ljudi do zdaj. Ne vem, no, jaz mislim, da so vendar ljudje tudi spregledali, da se z mediji, določeni mediji delajo tudi krivico določenim posameznikom in da to ni prav. In da je v bistvu bolj pomembno, zakaj se zavzemaš, kaj bi rad dosegal, kakor pa recimo, kaj si nekdaj bil. Ne, ne vem, saj jaz osebno mi je Pavel en kraten človek, dobrosrčen, zna prisluhniti. Seveda, imamo dogovore, imamo pogovore, da se včasih tudi kaj povemo, ampak to je vse v mejah normale. Tako da jaz glede tega res nimam nobenih pomislikov. Vem pa seveda, da pa bo v prihodnji spodaj, ko je politična stranka, ko bo ustanovljena, bo po moje teh pritiskov več pa laži, potikan, ampak glede tega pa nas nimamo strahu. Gremo korajžno naprej, brez oziranja nazaj. Važen nam je samo cilj in to so boljše, pravične, dostojno življenje in boljši standard upokojencev. Uh-huh. Ampak nastaja vtis, ne? Zdaj nekako se mi zdi, da vse politične stranke bi se rade na nek način modernizirale, šle v korak s časom, iščejo neke nove načine nagovarjanja volivcev in tako naprej. Vse je do neke določene mere tudi vi, predvsem družbena omrežja, zato uporabljate razumljivo, ker pravite, da pač težko prodrete v dominantne medije. Ampak po drugi strani pa recimo pač harmonika, ne vem, slovenske zastave, čebelce pojete na teh in druge pesmi na teh vaših shodih, to pa se zdi malo predmoderno v narekovajih, ne? Če gledamo druge politične stranke, pri nas pa me zanima zdaj, zakaj ta odločitev, to zaradi te vaše primarne volilne baze, ki so verjetno upokojenci, ali so kakšni drugi razlogi, da na ta način recimo vstopate v politični prostor? Ne, lejte,
Mi smo Slovenci. To je preprosto. Slovenska pesem, čebelce, naša narodna. Zdaj, če biti starokopiten, zato ker poješ Slovenijo odkot lepote, poje potem v redu, jaz sem starokopiten. Uh-huh. Če pa bi hotel biti modern, potem bi imel pa svoje elektropodjetje, ki samo se prodajal. Lejte, če dobar, je to razlika. Dober odgovor, moram priznati. Stvar je pa v tem, da izhajamo iz preprostega ljudstva. Še naprej. Andrej, uh-huh. Hvala, ker sem me pohvalil. Jaz nisem svetnik. Nisem pa to, za kar sem bil obsojen, to pa tudi povem. Uh-huh. Slišali boste čuda stvari, torej kaj bodo se vam problekli, mene že zdaj upozarjajo, pazi, ne vem kaj, lejte, jaz sem vsega vajen. Ljudje uh-huh. vejo, da sem bil obsojen, vejo, da sem bil zaprt, pa vendar jih pride 30 tisoč na Trg republike, ne hodijo zaradi mene. Ta stranka ni Ruparjeva in ni moja, ni zaradi mene, jaz jo ne rabim. Jaz tako izbiram katerokoli obstoječo stranko, da se razumemo. Je pa zato, ker jo podarjam in dajemo ljudem. Vi se sami odločite, upokojenci. A želite, da vas pa zastopamo, da smo glasni, zelo glasni, ne pa zelo glasni, kar pa tudi še bomo, ker lejte, ti mediji, ki nas zdaj ignorirajo od RTV-ja, PopTV-ja, torej, oni imajo pač ukazano, naročeno, prostitutki, enostavno korupcija, ki jih plačuje, pravi, ne bom ti dal denarja, če bo te poročalo o tej ljudski inicijativi, o stranki, in to je tako, to je dejstvo, to je tudi dokazljivo, ker nek radio na vseh svojih podskupinah objavlja recimo vsako uro, kako moramo obiskati hišo, evropsko hišo, pa od prvega dne do danes ni enega obiskovalca več, kot je bilo prej, gre pa na desetine milijonov tja, zato da se to pač dogaja. Uh-huh. Medijev bati se, lejte, jaz se medijev ne bojim. Bojim se kakšnih napadov, to pa se zna zgoditi. Vi veste v zgodovini, kako je bilo s podobnim primerom ali pa s drugimi ljudmi, a so zginala, so jih enostavno, ne vem kakorkoli, že tega pa se malo bojim. In to je tista končna faza, če bi enkrat presegali tista tudi naša pričakovanja in, uh-huh. in pač bili ogroženi, in bi bilo ogrožene tako stanje, kot si ga oni želijo, želijo si pa tako, kakršno je. Enostavno, upokojenci so najbolj rekel, lahki plen teh ljudi. Mali mu zemo pokojnine, se to knav nič naredila, veste, to je njihov moto, oni pravijo, upokojenci so naši, ne damo jih na Ruparju, ne damo jih nobenmu, oni so naši, jih pa držijo točno toliko, da životarijo, ker če ne bo še tega, pa če se jo drgam priklopili, bodo pač oduzeli še tisto, kar imajo, boste še večji reveži, ko pa enkrat ljudje začutijo, da se vendarle ne more tako zgoditi, da je vendarle nekje upanje in da se lahko uprejo temu, kar je njihovo, potem pa nastane druga situacija in ta je zdaj tukaj in jaz sem vesel in presrečen, da podpora kjerkoli smo, lejte, posod je velika, mi bomo ne glede na medije, nadaljevali z našim delom. Hodili bomo po Sloveniji, ustanavljali odbore, ker samo tako lahko predstavimo ljudem naše delo, našo vizijo, nas same sebe in to je medij, ki nam največ odvrne in ki je najbolj hvaležen. Uh-huh. Idite med ljudmi, kamorkoli pridemo, mi pojemo slovenske pesmi, ljudske, narodno zabavno glasbo, pojemo tudi drugo glasbo, saj veste, saj nastopali tam na shodu so tudi pevci, kam rekel, malo drugačne rekel, branže glasbe ali pa kot je narodno zabavna, ampak lejte, ko mi rečemo zavihrajte slovenske zastave, veste, to niso tiste zastave, na katere bi še zmeraj, ne vem, kaj obešali razen slovenskega grba. Ljudem igra srce, ljudje igra veselje, spet se počutimo domače, slovensko, je to druga stvar, to ni politika, to je pač del ljudskosti, ki pač iz nas ven izhaja in ljudje so jo začutili in ljudje prihajajo. Ja. Zakaj? Samo še to povem, ljudska inicijativa bo organizator shodov, ja. Zato ker glas upokojencev je le politično opredelitev, ljudska inicijativa pa ni. Tja pa vabimo pač vse volivce, od Svobode do desnice, do ne vem kjerga, SDS, vsi dobrodošli, vsi delamo zase in za svoje pokojnine in stanje upokojencev, ki mora biti boljše. Ne bil predolg, zdaj bom pa tih. Ja, izvoli, Andrej, skratko. Ja, sem nekaj bi še dodal, kar si štejem
v bistvu veliko čast, ali pa tudi moje spoznanje. Zdaj, pred recimo 2 leti, mislim, tisto razmišljanje, tudi moje, ker sem še delovno aktiven in potem že razmišljaš, te upozarjajo starejši, ja, imamo nizke pokojnine, bo treba dati nekaj na stran, bo treba, ne vem, mogoče še malo dela, da boš lahko sprh preživel. Mi je zelo ponos, da smo v bistvu osvetlili ljudi, da enostavno, da te izračuni morajo biti drugačni, morajo biti boljši, morajo dobiti ljudje saj del, saj večka delček tistega, kar so plačali v pokojninski sklad. In tega zavedanja, ki prej je povladala neka empatija, v bistvu ljudje so rekli, jah, tako je, ne? Ja, pa ni tako, ne? Enostavno, ni treba, da je tako, a ne? Ja. Ni treba, da je tako. Ni treba, da je tako. Ja. Lahko drugače mora biti bolj pravično, ne? In to se mi zdi, mislim, ker z začetka so rekli komentarji med ljudmi, ne, ja, pa se ne boste nič dosegli, pa tako je, ampak zdaj, ko pa vidiš že po enem letu, da pa vendarle ljudje so začeli razmišljati v tej smeri, da pa to res ni prav, ne, in da treba ta sistem pokojninski spremeniti, narediti pravičnejšega in da bodo ljudje saj normalno preživeli neko zimo, tako kot zdaj prihaja, lejte, kaj se je zdaj naredilo v Velenju, kakšne račune so dobili za elektriko, ne? Krat 4, ne? Tega. To je ogromno, ogromno stisk, ogromno, ogromno odrekanj, ogromno vsega tega. Tega res ni potrebno. Ljudje smo osvetlili, da vendarle se morajo tudi zase potegniti. Pa tudi delavci, mladi, ne? Tudi oni morajo pristopiti k temu, da bo vendarle drugače in boljše. Zdaj, ankete, ne, verjetno imate neka pričakovanja, če ne naj bi šli v ustanovitev politične stranke, uvrstitev v parlament na državnozborskih volitvah, tistih, ki bojo, mogoče celo, ali pa zagotovo verjetno boste šli tudi na evropske volitve, ampak tisto, kar se mi zdi zanimivo, je, da spomladi tam nekje so še merili, ne, pa ni bilo še govora v stranki, tako rekoč, koliko podpore bi dobili na volitvah, potem so vas pa saj javno prenehali meriti, pa me zdaj zanima. Če imate kakšne interne ankete, pa čemu vi pripisujete to, da nekako vas zdaj ne zasledimo več na teh javnomnenjskih anketah? Zato, ker tisti, ki ankete plačujejo, enostavno, jaz mislim, da smo presegli pričakovanja, ne, da so odstotki, če se spomnite, šli od 5 pa tam do 6-7% v začetku. Mislim pa, da je, vi sami veste, da dobri rezultati vedno potegnejo ljudi za sabo. In seveda, če ne objaviš dobrih rezultatov, pač ljudje mislijo, da nas ni. To je bil tudi ukaz, nikakor nikjer, jaz se še spomnim nekih humorističnih prispevkov na radiju, tudi v zvezi z Ruparjem pa z našim gibanjem. No, tudi hec je zginil, recimo, ne, torej, mogoče pa se nas res nekdo boji, ker si je prilastil upokojence, ne, tako sem prej rekel, upokojenci so naši in mi jih ne damo, ne, in seveda z vidika prav te bojazni anketnih rezultatov ni. Mi imamo svoja merjena, ta merjena so pripeljala bistveno, je to pomenilo, da zdaj ustanavljamo stranko, ker vidimo, da je Ne le upokojencev, recimo, lejte, sej mi točno vemo, če ne bomo gospodarstvo uredili, če ne bomo plače uredili, prispevke in obremenitve plač in podjetij znižali, pa seveda pobrali na drug način več za pokojnine, potem pokojnine nekako ne morejo biti dobre. Torej, delamo z roko v roki, s podjetji, z mladimi. Žal mi je, da mladi ne dojamejo, da je njihova starost odvisna zdaj od mladosti. Tudi jaz tega nisem dojel. Seveda, vse do trenutka, dokler nisem sam prišel v to fazo, ki je treba reči, dobro, bom živel to revščino, a bom vsak mesec se tresel z dneva v dan, zjutraj, a bom do večera preživel, a me bo nekdo poslal krampat vrtiček, zato da jim solato pa čemu malce ne, oziroma svojo doma. Lejte, to ni način življenja. In seveda, te ankete, jaz mislim, da jih skrivajo, zdaj pa, ko bo stranka, bodo pa pač mogli tako kot tiste izven parlamentarne stranke merati tudi nam in objavljati. In jaz vam zdaj le povem, da ne bomo dosegali več kot 1,8% v
v teh anketah, mi pa vemo, da imamo 8-krat toliko. Ampak zakaj ne več kot 1,8 pa ali? Zato, ker je zanimiva cifra. Ja, ker imajo vse izven parlamentarne stranke do 2%, se to ni težko pogruntati. Ne? Noben se ne pospne nad to, nad tem, realnost je pa potem čisto nekaj drugega. Tistem, ki jih rabijo, da mešajo štrene po domače in bodo namerili tudi 4-5%. Spomnite se zadnjih volitev, ko pa bo rezultat, so pa dobili recimo manj ali drugače. Ne? Uh-huh. Tistem, ki so manj, razen če ni bilo seveda to naštiman, ker zdaj le gledam, ker pa tudi verjamem, da je bilo. V glavnem, to je to, to je neka bojazen. Je pa seveda tudi zelo, zelo odvisno od kontrole na voliščih, ki jih ni. To je, jaz mislim, to, kar zdaj le kažete, lejte, da je tam nek Ivo, ali kaj že ta E-Brgant, 15 minut pred koncem vpil po televiziji, da čakajo še tistih 5% levice. Ja, to je bila meni prva stvar, ki je bila čudna in dala skeptično mišljenje, a so te volitve realne, kako pa on ved, koga moramo še čakati. Ne? Ja. Aleksandra Pivc je pa na vsem lepem padla ven, recimo. Glejte, jaz zelo dvomam v realno oziroma v pravične rezultate zadnjih volitev. Isto se je zgodilo na Poljskem in kjerkoli. In mi moramo zelo, zelo paziti, da pridemo do poštenih volitev. Uf, spet absolutno. Če boste politična stranka, morate paziti, da boste tudi lahko prišli v parlament, če boste imeli to možnost. Srečno ne, na vaši novi politični poti, gotovo se še kaj vidimo v naši vdaji. Za danes pa Pavel Rupar, Andrej Peterle, najlepša hvala za vajine komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kaj dobivajo upokojenci, že 972. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali baš čaršija. Kaj pomeni sestankovanje Goloba z Jankovićem in Golobićem okrog novega leta za prihodnost Golobove vlade? Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.